Sedim v Mercedesu razred S. Veš, mogoče ne zgleda, ker sem v tem trenutku v tako udobnem položaju, v tako udobnem avtomobilu, da... Mogoče ne zgleda, koliko sem nervozen. Mislim, malo sem... Ni mi čisto sen. A veš zakaj? Zato, ker sedim v avtomobilu, pred katerim imam zelo velik rešpekt. Rešpekt zaradi njega samega in tudi zaradi vseh tistih, ki so bili pred njim. Sedim v Mercedesu razred S. A veš, toliko enih stvari je zapovedati, da človek dejansko ne ve, kje bi začel. Le, vsakeč, ko Mercedes predstav novo generacijo S-a, je isti šmorn. Žukaj mehk poštoček. Ajo, ajo. A veš, to so take vrste tiskovne konference, kjer se ti zdi, kjer imaš občutek, da niti pomežikant ne smeš. Zato, ker je toliko enih stvari, ki so povezane z njegovo tehnološko naprednostjo, zgodovino, s pričakovanji. In letos je bilo isto, sedim na tiskovki, pa se mi se stari. Kako bo en normalen človek to sploh lahko zapisal v en članek, ali pa posnel vdajo, ali pa vlog. Ampak dobro, lej, zdaj sem se s tem avtom nekaj časa vozil. Izkušnje, ki sem jih nabral, so številne, zdaj pa imamo pa ven, ki je meni malo vroče. Pa že 10 dni se vozim z njim, pa še vedno gledam to ambientalno osvetlitev, kde je lej. Gremo po vrst. A veš, vse to govorim zato, ker je Mercedes S en najvidnejših in največjih avtomobilskih svetilnikov sploh. Vedno je znal zelo dobro pokazati in dokazati, kaj je sploh možno v tem trenutku, ko prijemo do različnih tehnoloških asistenčnih sistemov. Vedno je znal dobro gledati v prihodnost. To, kar ponuja S, pa ponovati skozi ta trickle-down efekt čez leta ali pa včasih 110 letja prije tudi v najmanjše pa najbolj dostopne avtomobile. In ko prije do oblike, je ta tista, pri kateri se je Mercedes, vsaj če ga primerjamo z neposrednimi tekmeci, vsem držal mal nazaj. Pa ne narobe sem rekel, ni se držal nazaj, je pa delač najbolj eleganten, obenem pa tudi najmanj izstopa. Ker verjetno mrsi koga mot. Imam enega prijatelja, ki si je kupil sedmico, raven zato, ker je njen sprednji del tak. Dost grilast. S je pa vse prej kot to, kljub temu, da je tale maska ogromna. Vse je zelo velika. Pač jasno je, kam se cilja. Na zadržano eleganco. Poglej, kako lepo pade streha proti zadku. No, seveda je pa zadek tudi tist del avtomobila, ki je na nek način najbolj kontroverzen. A veš, nisem srečal samo enega človeka, ki bi rekel, čak malo. Kaj je zdaj to? A je to CLA ali je S ali kako je zdaj? In če je pa obliki karoserije tako, da je za velik ljudi mogoče malo premal ekspresivna, se pa znotri to ne zgodi. Tukaj so pa mnenja enotna, saj ko prije do feelinga. Ok, saj da odprem vrat. Poglej, tole je kabina, ki pričaka voznika, sopotnika in vse ostale. Ko prije do dizajna je zelo jasno, da se je Mercedes zelo trudil, da bi nekako združil eleganco, s high-techom, z ogromnim zaslonom, ki je pokončen in je postavljen sredinsko. In s tem umestnikom imajo voznik pa potniki opravka ves čas. Tukaj moram kar takoj povedati, da boljšega umestnika celostno gledano se mi zdi, da še nisem preizkusil. Predvsem, če upoštevamo samo tiste, pri katerih je v spredju digitalno upravljanje oziroma tapkanje po zaslonu. Prednosti sta dve. Prvič, tudi digitalne stikala so razmeroma velika, lahko dosegljiva, predvsem pa težko karkoli kiksneš. Drugič pa, ne glede na to, da govorimo o zaslonu, vsem dobiš nek fizičen feedback, ko se ti tipk dotikaš. Se ne znam niti razložiti, za kakšne vrste tehnologije gre, ampak dejstvo je, da ko se dotikaš zaslona, ti tudi fizično čutiš feedback, ker pomaga. In pri celotnem načinu upravljanja nimam niti ene pripombe, praktično. Evo, zdaj sem v bistvu kar nekaj klikal, pa če smo že prišli do masaže, pa sedežev, sedemo še tukaj ostaviti. A veš, se mi zdi, da je to nekaj, o čemer bi lahko posnel cel vlog. Mislim, oba od sprednjih sedežev vsak zase razpolagata z 18 elektromotori, prilagajajo in pomagajo k čim bolj udobni izkušnji. Pa 10 masažnih programov. Tvoja naloga je, da samo zbereš vozniko, so vozniko sedeš, pol pa katero masažo si v tistem trenutku želiš. Dajmo reči, kaj pa je svojim stari? Klasika mogoče?
stisneš play, se odločiš, ali je intenzivno ali ne. In potem tudi zelo hitro na zaslonu vidiš, kater del sedeža se premika in pomaga k boljšemu počutju. Evo, vidiš? Pa dajmo recimo zbrati še kakšno drugo, recimo hot relaxing ramena. In potem se avto seveda osredotoč bolj na zgoren del. Ampak zdaj smo že pobezlali, pejmo nazaj na osnovo. A veš kaj je hec? Če si ti umisliš tega S-a... Ne smeš biti runkel. Avto te nauči, da nisi več runkel. Ker že pri najbolj osnovnih stvarih rečeš, a ja, ne rabim zdaj jaz to vse nekaj na moč pa tako. Recimo nastavitev zicov, le to. Poglej, voznikov ali pa sovoznikov, pa tudi vse ostale sedeže, premikaš stikali, ki so tukaj na vratih. Zdaj, prvi instinkt je, da bi ti to zagrabil pa začel ne vem kako premikati vse žive smeri, kot je bilo včasih, ampak dejstvo je, da kljub temu, da so fizične stikala, so občutljiva na dotik. Ker pomeni, da se ti le nežno dotakneš posameznih delov. Pa se sedeš začne premikati. To so take mehne stvari, ampak kaj ti priješ noter, bi ti vse nekaj začel šlatati, premikati, pa zako so tole prema? Narabaš, v easy. Enako recimo s klukami, le zdaj to. Kaj ti enkrat zagledaš kluko in bi rad kabino odprl, mi grede gre za potopne kluke, pa nekdo, ki jih je videl, je uporabil in tako dost smešen izraz, Mercedes ne zamerite, ampak meni se je zdel pri srču, ali pa tak dost posrečen, ejakulativne kluke. No, ampak kaj priješ do kluke, ne, bi ti spet rad ne vem kako vlekel, da se bo odprl, ampak narabaš. Avto zahteva samo droben pomik, poglej to. Je pa seveda precej seksi, ki te kluke lezejo ven pa noter, samo vse skupaj posnejo, zgleda pa takole. En feature, ki mi je bil recimo všeč, pa se ga da tudi izklopiti, obenem ti ga pa ne morem pokazati, zato ker zato rabiš oči, ne pa telefonskega objektiva, namreč merilniki na instrumentni plošči so seveda digitalni in se vse skupaj izpisuje ali pa izrisuje v stari 3D-je in to ne moreš videti drugače, kot z očmi. Lahko probamo. Pa dobro, zdaj, če že gledaš, ti lahko pokažem, ko se vse skupaj prilagaja. Poglej, tukaj spodaj izbiraš različne videze instrumentne plošče, kako bi rad, da instrumenti tep kaže oziroma se prikazujejo. Tole je tak bolj športen način, pa se pa lahko pomaknemo na elegantnega, klasičnega ali pa recimo navigacija. No in jaz tole, ker ti v tem trenutku gledaš, vidim kot eno totalno 3D sliko, ti pa seveda ne. Sem ti rekel, da ne bo nič, ampak uživo je pa ful hudo. Drugače pa zanimivo, kako zna ta avto voznika spremljati, kaj si želi, čist sam od sebe. Ena stvar, ki je bila meni ful všeči, recimo Až kaj sklopati sem mogel, zato sem po nesreči vklopil hlajenje zadnjih sedežev. Zadnji sedeži so valjda ogrevani pa ventilirani tudi oboje s 3-stopensko. Až kaj sem ti hotel pokazati, kako človek nastav ogledala. To mi je totalno huda fora, namreč avto ves čas tebe spremlja, gleda tvoj obraz. A veš recimo, da si utrujen, ali pa meni se je zgodilo, da sem zazehal in sem vmes zaprl oči za več kot sekundo in je avto to takoj prepoznal pa rekel, a slučajno rabiš pauzo, a si okej? No in kako nastavaš špegle, le to. V tem trenutku vidiš vse to, kar vidim jaz. In če želim nastaviti to ogledalo, je dovolj, da ga pogledaš. Avto ve, da si ga pogledal in zato ve, da se bom jaz dotaknil teh stikal za nastavljanje špegla, da hočem jaz tega obrniti. In če hočem nastaviti un špegu, jaz glavo obrnem tja, ga pogledam in samo nastavljam naprej. Avto šteka, da sem jaz obrnil glavo in da če jaz gledam ta špegu, valjda hočem tega nastaviti. Pa ne sem to, recimo, da si v drugi vrsti, da se nekam peleš na drug voz, zun je noč, tema, ti pa želiš nekaj prebrati. Pržgeš si luč, bereš knjigo ali pa cajtenko in v enem trenutku se mogoče, veš, malo spremeniš pozo, pa se daš recimo takole in avto to pogrunta in snop svetila usmeri tja, kjer je knjiga ali pa cajtenko. Sam od sebe. Tako je foreno. Ali pa recimo ambientalna osvetlitev, ki je v tem trenutku naštimana na tako fino modro barvo. Lahko zbereš eno barvo ali pa takšno, pri kateri se barve prelivajo. Poglej, kako zdaj se skupaj izgleda. Dajmo zbrati kaj drugega. Ne vem, recimo tole. Pa imaš pol, evo, vidiš, tale kombo. Roza, plava, pa pol se vse skupaj preliva. V glavnem, fajn. Evo, vidiš, roza gre zdaj počast, ja, a bo šla, pa se bo spremenil, pa se bo. Počas leze, vidiš, plava zginja, pa hočeš nastaviti klimatsko napravo, pa se tudi v tem primeru ambientalno osvetlitev prilagodi oziroma odzove. Če želi sopotnik imeti malo bolj hladno, poglej, bom pritiskal in se to kot nek impuls pokaže, kolikrat pritisnem, tok impulzov gre in se sprehodijo po kabini ali pa če želim dati na toplejš, enako z rdečimi ledicami, poglej. A ni hodo? Stari, tehnologije je toliko, da ni šans, da ti vse povem. Mislim, ne vem, head-up zaslon, ki je tako ogromen, da je, ne vem, na avtocesti, ki veš, da so široki pasovi, ga imaš skor čez cel pas, pa pol ta sistem obogatene resničnosti, ki ti navodila navigacije, prikazuje na head-upu, tako da imaš
Ma vse ti pokažem. Hočem reči to, da večina teh pomagal je dejansko ne samo zelo sodobnih pa naprednih, ampak tudi uporabnih in koristnih. Da ne govorim o tem, da avto itak ve, kdo sedi za volanom. Zato, ker te gleda v freeze, reče, aha, Ciril je prišel, imam pa ambientalno svetlitev rad na, ne vem, roza, se vse en. A pa tukaj ne vidiš tale kvadratek, daš prst gor in prepozna prsten odtis, pa reče, aha, to je pa, ne vem, Milena, ona ima pa rada nastavljen, kaj pa je svem kaj, kaj pa je svem kako. Skratka, avto veliko stvari ve in se ti prilagaja na tak zelo neusiljiv način. To. Se mi zdi, da je nesmiselno zgubljati besede o tem, kakšni materiali so tukaj noter, da se skupi tudi zelo dober sestavljen, konc koncev, polštrčki stari. Pol je ta feeling, ki se ti namestiš, pa rečeš, aha, zdaj pa pred mano 200, 300, 500 km. Je vse skupi še malo bolj fino. Dejansko je to potovalnik, pa se pridemo še do voznih lastnosti, no, ker se ga tako malo veseliš. Je pa res, da, a veš, sej v drugi vrsti sedaj še en nivo višji. Je prostorna, je udobna, tudi ta dva sedeža zadej se data nastaviti malo po naklonu, ampak ni pa to tist optimum ali pa recimo maksimum, ki si ga nek poslovnež lahko zaželi, zato ker tam imaš pa pol, se veš, kaj lahko zbereš, se smo tudi že Maybacha imeli na testo, se spomniš, let dve, zdaj že tri leta nazaj. Ok, kar se tiče kabine, se mi zdi, da ti je jasno, česa vse je S sposoben, kaj zna ponuditi pa na kakšen način, pa tudi dizajn ste si malo gledali. Zdaj se pejmo pa pela. Ko prije do splošnega občutka, moram priznati, da me S s svojim obnašanjem, prilagajanjem, podvozja, zračnim vzmetenjem seveda zelo spominja na kakšnega Rolls Royce-a. Zaradi tihosti kabine, ker stari, zvočna zatesnitev je izjemna in tudi pri visokih hitrostih je piša vetra zelo mal. Obenem podvozje razvaja z, vse skupaj je zelo na easy, ampak zna biti pa tudi presenetljivo hiter pa okreten. To je pa tista druga stvar. A veš, fora je v tem, da je S opremljen štirikolesnim krmiljenjem, kar na nek način ni nič novega, tudi tekmeci znajo to ponuditi. Ampak kot krmiljenja zadnjih koles je lahko do 10-odstoten, kar pomeni, da se njegov riding krog, ne vem, zmanjša za 2 metra. V bistvu je ta S sposoben obrniti približno tako učinkovito, kot razred A. Ja se bom na mesto obrnil volan, pa da boš približno vedel, o čem govorim. Zdaj pa še praksa. Zadi za avtomobilom sta dva prometna pasova oziroma širina dveh prometnih pasov, kot vidimo, če mi rata znotraj tega obrniti, brez da bi se popravilo. Evo. Skoraj mi je ratalo pa, da ti pokažem, kot cel krog zgleda še iza volana. Vidiš to? Mu pa vse skupaj to pomaga tudi pri dinamični vožnji, zato ker je, dajmo reči, da je tukaj presenetil. Smo ga atmosferci v štoparci postavili proti neposrednemu konkurentu, tam je na 40-50 konjev več, pa smo jih postavili na pisto, zdaj pa se mi zdi, da še ne smem povedati rezultata. Je bilo pa zelo zanimiv, kaj veš, ono video še ni objavljen, pa ne bi rad zdaj kakšnih spoilerjev potalo pa tako. Ok, gremo naprej. Motor je čista klasika, vidiš, piše gor ZX cilindr, to se pravi 3-litrski šestvalnik, valji so postavljeni v vrsto. Vseh konjev je 330 navora, se mi zdi, tam je 700. Koliko porabo pa kar sam povedal? Hey Mercedes. How can I help? How much fuel did we use? Your average consumption since the start of the journey is 8.1 liters per 100 kilometers and since the last reset 8.9 liters per 100 kilometers. Thank you. You're welcome. Hey Mercedes. How can I help? Tell me a joke. German engineers don't joke with cars. Kaj će me prašati? Će me prašati kaj drugega. I'm bored. Okay, let me think. How about a really fun game to try it out? Say, play GeoQuiz. Play GeoQuiz. Starting GeoQuiz. How many capital cities do you think you will answer correctly? First question. What's the capital of Poland? Warsaw. That would be correct. You must really know your stuff. Here's the next question. Montevideo is the capital of which country? Uruguay. You're on fire. That's right again. Keep the streak up. How about this one? Tbilisi is the capital of which country? Wait. Oh, I forgot. I don't know. Okay. The right answer was Georgia. Gruzia, next question. Babe. Cancel. Cancel. Thanks for playing. Goodbye. Radio. Drugače pa sporabo tako, na avtocesti, če se boš držal omejitev, se boš vozil tako z dobrimi 6 litri. Poprečje pa ja, tako kaj avto rekel, tam je ne 8. Ja, ej.
A če mu malo ceni? Tukaj se mi zdi, da tople vode ne bomo odkrili, pa malo sem o številkah že govoril v tistem videu, ki sem ga vruknil na Facebook pa YouTube tudi, ko sem govoril o štirikolesnem krmiljenju. Torej, tale avto v osnovi stane 126.900, to se pravi S400D. Točno ta, o katerem mi danes govorimo, je pa, ko je bil nov, ko je štel 175.294,58. Že pri EU sem centeril Gregorčiča in zdaj ga bom tudi. Veliki in dobri Mercedesi še nikoli niso bili poceni. In se mi zdi, da je tako tudi prav. Ker veš, sem se z nekom vozil v tem avtu in ki ga je mogoče malo boljš spoznal vse tiste stvari, ki jih avto utegne ponuditi. Poleg najbolj osnovnih udobja, luksuza, materijalov, ampak tudi tehnoloških pripomočkov, pa je ta človek pa rekel, ej, ta avto je prepocen. Ker seveda ni res, ta avto je zelo, zelo drag in mogoče bi bilo prav, da v tem trenutku naredim ene vrste zaključek. Zdi se mi, pa ne zdi se mi, jasno je, da ne samo, da se je Mercedes zelo potrudil na marsikakšnem področju celo presegel pričakovanja, obenem seveda pokazal in dokazal, da gre v tem trenutku verjetno za tehnološko najnaprednejši avto na svetu. Se mi zdi, da tudi tekmeci oziroma pristaši tekmecov, kot so Lexus LS, BMW 7, Audi A8, nimajo nekih proper argumentov, s katerimi bi se postavili po robu do te mere, da bi rekli, to pa sploh ne drži. Da se razumemo, vsi, ki tekmujejo v tem segmentu, imajo izredno dobre kakovostne avtomobile, ki so zelo, zelo pametni. Ampak treba je pa priznati, da pa v tem trenutku ponovno vola tista klasična, za katero se mi celo ne zdi nič kaj dosti za lase prilečena. Da ima Mercedes v tem trenutku najboljši avto na svetu. A imam prav. Ali pa ajde, da ne bom šel predeleč. Dajmo reči, da ima Mercedes v tem trenutku v segmentu, kjer nastopa S, najboljši avto. Ampak za ta segment pa itak pravimo, da običajno ponuja največ, kar avtomobili na splošno sploh znajo. Izključujoč različne ekstreme, kot so recimo K, kar znajo ponuditi pri Rolls-Royce, Bentley, ampak tam gremo bolj v smer prestiža, ne pa toliko v smer splošne tehnološke naprednosti, v smislu, kaj je avto sposoben. Ne samo z vidika fancy stvari, govorim tudi o varnosti in vseh ostalih stvarih, konc konca tudi o voznih lastnosti, ker S je dokazal, da ne znam, da zna biti udoben, okreten, ampak tudi precej hiter. Ja, tudi v vinkih. Boče že preveč povedal. Ok, folk, lepo se mejte, se vidimo. Ajde.